tu. Niga več. Nisem mogla všeti na vrhu. Oooj bok! Da moram je ubit, taj pi, oh, sta, kjere si se, hude, what the fuck, če gled kjere si se. Kaj pa guzo vaš? Pred tem, kak boš začel gledat ta strašen video, ti bo Dani predstavil World of Tanks. Veš kaj je World of Tanks, no? Ti bo Dani zdaj povedal. Hvala World of Tanksu za sponzoriranje tega videa. World of Tanks je vrhunska brezplačna igra z nerealnimi tankovskimi bitkami. Na razpolago imaš celih 550 tankov, to ni kar malo, tak da če si izbirčen, verjemi mi, da imaš kaj za izbirat. Realistične in masivne bitke, ogromne mape in nerealne grafike. V tej igri pa tudi lahko pokažeš svojo natančnost, plus lahko svojimi prijatelji narediš ekipo, sestavite plan in uničite nasprotnike. Kot sem že omenil, igra je popolnoma brezplačna. Če pa si zdaj naložiš igro po mojem linku, pa podpreš mene, plus dobiš nerealen paket. V tem paketu prejmeš britanski tank Excelsior, 250 tisoč kreditov, 7 dni premium akaunta, plus dobiš 3 vrhunska strašljiva tanka za 10 borb, da lahko pokažeš vsem v tej igri, da si najjači. Velja samo pa za tiste, ki se registrirajo prvič po mojem linku. Tak da ne vem, kaj še čakaš, naloži World of Tanks in uničite nasprotnike za svojo ekipo. Zdaj pa gledajte video. Jaz sem temna Tatjana, kaj si pa ti? Jaz sem pa svetli Jože. Okej, play. A, zdaj pa sem mod. Dani! O, in kak ne zdaj mi dva to kišto popravima, pizdarija, to mi povej ti. Praviš flaša? Rabima, valjda stari, nem trezen zdaj tega delu, pizdarija. Ne, spi neke. FV! Fuljuk smo, ljudski avto. Kje FV? O, o! Jelen, jelen, človek jelen, vgasni luč. Kaj za njim moramo iti? Ne. Zgino je. Po potki moramo hoditi, ne? Ja, tu so neke svečke, so postavljene, po mojemu. O, glej, find elevator, našel sem elevator, glej. Evo je elevator. Kaj zdaj, lahko spizdimo? Glej, pa ne, kuj spizdimo, daj pri. Aha, ja, tu noter moramo neke. You need more fuses. Tako, elektrika. Kam se tebi mudi tak, stari? Srat, stari! A če imaš šumo, imaš vse okrog, lako sereš, kičeš. Te pa ajde, grem jaz svem. Ta cajt. Idi, kakaj. Ne snemaj me. Glej. Tru... Nekaj se desno prim. Nečna jožica, debela. Glej, stojim na ognu, pa mi nič ni. Pa ti si nadnaravni človek. Prisežem. Idi, preberi. The liness on this page start a new journalistic investigation. I am going to explore a town called Danville lost in the dense forest. Si razumel kaj? Jaz tudi ne. Te ni? Lega, tu so ga že limpali. Lekaj so pili jegra, so pili rdečo vino, so pili... Jaz sem slučajno edino šanso za preživetje zdaj glih uporabo. Kaj si naredil? Ono pištolo sem ruknil. Ponte! Sem zdaj živi. Leti vek! A ja, spet. Lava, ded! Gle zadi! Ne bom gledal! Kje je? Gle, ko ima 4 noge. Kaj te imajo? Okej, sem ga ubil. Boj se. Prisem ti, cehi boj. Zakaj? Prisem, ker me je samega očitno strah, ne? Če je kam pa sploh gremo, se ne vema kam gremo, pizda, ampak nekam gremo. Ti sam pridi. Kaj pa če zdaj samo pokazi, stisnem. Ja, kaj se, šprinte. Pičku mater. Šaca, tak to sem se. Da stara, med tem ko smo se zaletela mi je celi make-up dol sfuhalo, faaaj. Joj, pa med zem nohce mi je zlomu. Znaj, ne vidim sploh smisla da bi še živela, greva se kuj samo mora. Kaj mi lahko pogledaš, če mi je trepalnica gor ostala? Ne, imam trepalnico. Ne, ni, razmazano vse imaš. Imam, joj. Ni tu. Ni ga več. Nisem mogla všeti na vrhu. Oooj bok! Da moram je ubit, taj pi, oh, sta, kjere si se, hude, what the fuck, če gled kjere si se.
Kaj pa guzo maš? Leke resi se, stari. Ali to boš mogo zablurat. To ne vem, če me lako bi video. Zgobano, ona ubije. Pa kaj te vem? Verjetno, ker veš, se isto razumemo, ženske, ženske. A ja, ženska, ženska, ja, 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 razumem. Čekaj, razumem, da sam ritmi pokaže, enkrat na ne? Mesec, enkrat na mesec menza, ne? A ja to vidiš, ja to je verjetno zdaj glih na menstri. Sam kere si se, stari, nema jebat res. Kaj, per doma? What the fuck? Sveti se je rit, stari. Kera ri? Ne, niže, to crkva. Ja, ja. Crkva, še na bolj naprej. Sem res mi dva zadnjič niti do cerkve nismo prišli. Jo, jo, grima, grima. Mogoče da jo lahko Jezus reši. Ja. Pa kaj so to oni KKK Kukux klan? Ko imajo špiča stavlja. Pa stari, daj no, daj. Nekak meče si kire sami. Pa vedno na tebe. O, gle. Pa nemaš, neš me več prestrašila, ker me privlačiš res. Pa ženeš me več. Stari moj, vrečku na glavu pa gas. Pa pusti, gled za me bujlo, baba. Ma to je debilizem, stari moj. To me pa je zdaj najbolj šokiralo. Pač priznaj, si vidu kaj je kjero perdo, je velo, evo. Pa še en je doli. Pa spet, kaj če se samo tu dol fuknem? O, moj bok. Kaj, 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 kaj? Kaj je to? Uj, na desni je neko džubre. Viš, tu v šumi, not? Ja, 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 ja. Daj sam dol se fuknemo. Viš, da ma preživjela? Jas ne vičem preživjela. Ja, pa tu dol, glej. Evo, viš, prije. Tak, ja. Tak, čekaj te zgrabim, ajde, prije. Prije, prije, ajde, daj, daj, sad te zlovim. Eto, bravo, pubec. Je tam moramo naprej vono bajto iti pogledat. Pač iskreno, veš, iskreno, ne, v primeru, da smo mi dva ostala tu, ne, da nama je avto crknul in je šuma puno nekih hodičov, demonov, pa ne vem kaj vse, ne. Jo. Jaz bi šel samo za foru, da umrem zanimivo, veš. Ne bi šel, ne bi šel, da, pač dansko jaz sem taki debil, jaz bi šel, primil bi lučku pa bi šel lovit fucking te hodiče, da bi nekak bar zanimivo umrl, da ne bi samo ne, samo mora naredil. Pa ne bi. Ti ne bi? Ne, ne, ne. Kaki fukič, tamo bi jaz sam šel. Itak bi umrl vsakem primeru, tak da. Uj, odprta vrata v hišu. To. Spoh ne bo grozno. Naredil sem neki zok. Uj, petardo mam, Žan. Še eno. Kaj pa če ni petarda? Pa to je ono, veš. Aaaa, okej. Kak je razumel? Ga pa niti penisa nima. Džabe, da sploh obstaja, jebota. Ega, kak na je, te tega strah? OJ BOK! Ki to je? Ne vem. Desno, tu pazi. Iii! Kto je smer je? Uuuu! Si goba? Ja, sam je. Sam je še en! Udari, leti, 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 leti! Ubi... Če sem te ubil, debil! Uuuu, bok! Pa če smo tako daleč prišla! Stari, še malo pa bi bila pri reki! You are dead, ja ne me fuka, caj vem! 16 minut, prej smo dlje preživljeno. Še manj smo, ste. Iš, to je to, naslednjič bomo našli boljšo igrico. Naslednjič bomo našla boljšo igrico, ja. Vi pa lajkajte, pa naj fucking že Žan prija do Jurija subscriberov, da bo lahko fleksal vsem v osnovni šoli, da ima 1000 subscriberov, ajde. Ja, ja, da bom lahko profesor si rekel, ne veš ti meni govorila, gledaj mora niti spat. To što to, ja. To, pa jebali sistem, ajde, like, subscribe, na mene pa če hočete se subajte, če ne pa vas ne silim, ajde. Ja, ne pozabi naložit World of Tanks, haha, hvala.